Ministrstvo za kmetijstvo in okolje je že izdalo pozitivno mnenje k projektu, medtem ko ima gospodarsko ministrstvo na mizi vso potrebno dokumentacijo, a odločbe še ni. Takih projektov je v Sloveniji še nekaj, vendar nas so uvrstili na prioritetno listo in v bistvu nam je bilo obljubljeno, da bomo odločbo dobili v kratkem. Kaj pomeni v kratkem, sicer ne vem, v začetku je bil to konec decembra, zdaj je bilo rečeno v začetku januarja. Na začetek hidravličnih izboljšav čakajo v novomeški, šentjernejski, škocjanski, šmareški in straški občini. Pogovarjali smo se tudi o tem, da bi morda ta projekt zapakirali v 9. javni razpis razvoj regij. Ne? Vendar do tega, zato se nismo odločili, ker še vedno upamo, da bo to kohezijski projekt. Če odločbe v kratkem ne bo, bodo morali razmisliti o drugih rešitvah, poudarja Križman. Vodovodni sistem, ki ga zajema ta projekt, je zelo obremenjen, preobremenjen. Vodarne so izdelane po stari tehnologiji, stari 30 let. Zato tudi toliko prekuhavan. Novomeški župan se je nazadnje mudil na ministrstvu 31. decembra, kjer so mu odgovorili. Zadeva čaka z 11 projekti na vladi in 2. januarja bo vlada o tem odločila. 2. januar je mimo, vlada o tem ni odločila. Absolutno bom sklical naslednji teden še svet županov, vseh 5, ki smo prizadeti v tem projektu. In se bomo dogovorili, kako naprej. Prekmurski župan Cankove, gospod Drago Vogrinčič, je šel na vse pomurske medije in je poslance z njihovega območja pozval v poletnih mesecih, da naj takoj odstopijo, če ne bodo zagotovili sredstev za obnovo vodovoda v Pomurju ravno na to temo hidravličnih izboljšav. In mislim, da je zdaj čas tudi za dolenjske župane, da naredimo enako. Izbrani so sicer že vsi izvajalci projekta, ki bi lahko začeli dela takoj po podpisu pogodbe. Vsekakor bi se moralo to zgoditi pred letošnjo pomladjo, če želijo naložbo vredno 18 milijonov evrov dokončati do 1. julija 2015.